Zdravo, evo, upam da me slišite. Že skoraj sem odpovedala, ker sem danes ostala zjutraj brez glasa, tako da zdaj je malo boljše, upam, da bom lahko to izpeljala. Zdaj bi vas prosila, če me slišite, vidite, za tisti, ki boste danes v živo prisotni. Jaz samo upam, da mi ne bo zmanjkalo tudi baterije na računalniku. Če bo, pač bom se mogla javiti preko telefona, imam tudi rezervo tukaj, ampak drugače pa bomo kar začeli, malo bomo počakali, se pridružite, ampak načeloma upam, da mi bo glas držal, upam, da bo zdržal ta računalnik, res. Ampak se reka, grem danes, ker sem vam obljubila, tako da bomo se danes dotaknili LinkedIna, pa se ne bomo predolgi, se pravi, kakje pol urce načrtujte, če bo, se pravi, vse zdržalo od računalnika pa do mojega glasu. Ampak veliko vprašanj dobim ravno, zakaj LinkedIn, ne vem, če je LinkedIn primeren za določeno branžo ali ne, potem kako uporabljati, zakaj je dober, tako da danes bomo se malo dotaknili. Zakaj je fajn biti na LinkedInu, ne glede na kateri branži ste, tako da definitivno dober komunikacijski kanal, ki se ga splača izkoristiti. Zdaj, mogoče mi samo napišete kaj, če me slišite, pa ne vem, dajte kak znakec ali karkoli, da ne govorim sama sabo, mogoče mi samo v komentar prosim napišite. Upam, da bom jaz to videla. Se pa prvič javljam zdaj v skupini, v live, pa točno ne vem, kako se to deluje. Aha, se da bo kaj piskalo. Mislim, da deluje, ker mi tu komentare sicer, aha, kako to vidim. Vidim, kdo je z mano, ne vidim pa, če kaj komentirate. Ampak mislim, samo malo. Čau, evo se me, verjetno ne. Vse vidim dole spode komentare, vse je ok. Super, Ljubica, pozdrav, carica. Tak da, bomo pa potem kar začeli. Da ne bo meni baterije na računalniku zmanjkalo, pa da ne preveč dolgovezla. Danes je prvo, kar jaz vedno na delavnicah, zdaj vidim, vem, da ogromno vas je, ki ste že bili na mojih delavnicah, ampak vedno jaz začnem tudi malo splošno o marketingu, ker seveda je zelo pomembno, da veste splošne zakonitosti. In kot prvo, družbena omrežja so danes zelo, zelo, v bistvu, nujen del prodajnega procesa. Zakaj? Ker v bistvu na družbenih omrežjih se družimo, ljudje se tam zadržujejo in skoraj ni, pač, skoraj vsak najde skoraj stranko zgoraj, ne, na vseh družbenih omrežjih, če ne na enem, je sigurno na drugem. Zdaj vemo, na Facebooku so vedno bolj starejši prisotni, na Instagramu mlajši, vemo zdaj je to TikTok, kjer so še mlajši, potem pa imamo še LinkedIn, kjer je malo starejša mogoče populacija, ampak bolj business to business naravnana. Ampak tudi ni reč eno, kar bomo tudi kasneje pogledali. Ampak definitivno način, ki dela na samih družbenih omrežjih, se pravi, na kakšen način družbena omrežja delujejo, to je seveda pull marketing, magnetni marketing, privlačnostni marketing, zdaj ogromno enih izrazov, ki jih uporabljajo, ampak v bistvu vidim, da vedno marsikdo si še družbena omrežja razlaga kot, ne vem, zdaj bomo dali novi projekt ven in zdaj bomo začeli bombardirati z reklamami. Družbena omrežja niso to. Niso reklame in postanje akcij in vsega tega, ampak predvsem so družbena omrežja namenjene druženju, mreženju, spoznavanju, prepoznavnosti blagovne znamke in to posledično potem pripelje seveda do prodaje, ki si jo pač vsi na koncu želimo, seveda, ne. Upam, da vsak cilj vsakega podjetnika na koncu prodaja, čeprav vedno prvo jaz povdarim, delajte to, kar radi delate, ne, ker to vas bo gnalo naprej. Sami morate verjeti dovolj v izdelek, če ne boste vi verjeli, zakaj bi vam stranke verjeli, ne. In samo to strast do svojega izdelka, zakaj ste se odločili za neki izdelek, povedati svojo zgodbo, to je tisto, kar bolj prodaja in to so kanali, kjer to tudi predstavite. Se pravi, družbena omrežja so odličen kanal, kjer predstavite svojo zgodbo, ki vemo danes prodaja, uporabne nasvete, izobražujete ljudi v vaših storitvah, v, ne vem, produktih in potem seveda posledično bodo ljudje tudi kupili.
Ampak prvo morate dati kontent, se pravi vsebina. Vsebina je tista, ki je danes pomembna, ne samo bombardiranje z reklamami. Bi pa še vam tudi nekaj povedala. Ne? Zdaj ravno pač imam zdaj, da po novem letu imam sestanko Malo morje, ker si bi zdaj radi na hitro, ne vem, ne? Začeli smo z novim projektom in zdaj hitro napopajmo reklame gor in bo ful denarja. Ne bo. Ne? Vedno, ko začnete kakšen novi projekt delati, vedno je fajn, da že reklamirate še preden je projekt zunaj. Seveda, ko veste že, da boste res dejansko do nekega roka izpeljali, ampak vedno začnite že prej, pred naročila, ne vem, kakšna pobirati, ali že prej kuriti dobesedno, da boste imeli nek projekt. Ker ko je izdelek zunaj, že morate imeti prve kupce, ne še takrat začeti promovirati. Ne, ker to vam pol gre časa, ker vemo, da vi danes na spletu nasploh, da vas ljudje še zaznajo, traja to nekaj časa. Ne, ne bo zdaj dve objavi, pa zdaj bo pa revolucija se zgodila. Ne, ne bo se. Ne. Sploh, če imate izdelek, kjer je velika konkurenca, boste mogli kar krepko garati, kar nekaj denarja vložiti, da bo dejansko potem prišlo do prodaje. Ampak to je to. Družbeno mrežo so super prodajni komunikacijski kanal, kjer lahko začnete te predprojektne, se pravi pre-launch aktivnosti, se pravi, da že vi prej dobesedno kurite vaše stranke, da bo pa prišel nek izdelek ven, ki pomaga seveda tudi rešiti neke probleme. Vemo, da morate danes prvo vedeti, kdo je vaša idealna stranka, ker njo boste nagovarjali. Drugo, morate pa vedeti, kakšne probleme ima, zato ker vi skozi vaše produkte rešujete probleme, prodajate koristi, ne, rešitve, ne prodajate lastnosti. Tisto je bolj posledično, ampak prvo morate, ne vem, ugotoviti, kakšne probleme imajo ljudje, da jih vi lahko rešite, oziroma mogoče ljudje še niti ne vedo, da imajo kakšne probleme, in vi spodbudite potrebo po nekem produktu. Ampak tudi zdaj dolgoročno, ko gledam, dajte delati produkte, ki res bo delali nekaj dobro za ljudi. Ne, ne prodajati izdelke, ki ne vem, so na prvo žogo in potem je en drek, seveda, en shit. Vemo to zdaj poplava teh izdelkov, vemo z Kitajske in potem, ko to dobiš, enkrat, dvakrat uporabiš, pa je vse fuč. Ne, in sploh niso poceni in s tem si ravno evte naredili velike reklame. Se pravi, če hočete dolgoročno delati, prvo morate imeti zelo kvalitetne izdelke in tudi iti počasi, korak po korak. Ne, čez noč zdaj vložiti, ne vem, če imate dosti budžeta za promocijo in to kar razdelite in pol to ni pravi učinek. Jaz sem definitivno za gradnjo dolgoročnega odnosa in zagovarjam kvalitetne izdelke, ki delajo nekaj dobro za ljudi. In to je definitivno prihodnost. Razen, če želite instant denar, se pravi na hitro pobrati, pa iti na Maldive, potem pa je ta možnost tudi možna, ampak to jaz ne učim. Jaz nisem za take stvari. Spravi, družbena omrežja so zelo pomembna, da začnete že prepoznavnost mogoče delati pred samim projektom. Se pravi, to sem rekla, idealno stranko morate imeti v glavi, na drugi strani pa morate tudi vedeti vašo prednost. Zakaj ste zdaj vi drugačni od drugih? Predvsem to sploh velja za tiste, ki imate veliko konkurenco. Zakaj zdaj hudiča bi prišli k vam, pa ne bi šli konkurenci? In zdaj tudi ena stvar, ki je danes vedno bolj v spredju, ki jaz jo definitivno podarjam in ki je ključna za uspeh na družbenih omrežjih, to je osebna blagovna znamka. Vi, ekipa, ki stoji za vašo znamko, se mora izpostaviti. In zaradi kaj? Ker ljudje začutijo tudi energijo. En primer, jaz vedno zdaj na delavnicah podarjam, gledajte, zdaj dobro, zdaj se je končalo, ampak štarte Slovenija. To je en tipičen primer, tudi sama sem videla, preden sem neki izdelek kupila, ki ga na začetku mogoče nisem niti opazila in potem sem poznala zgodbo in sem šla izdelek kupiti. Ampak zakaj? Ker sem začutila ljudi, ki so za to znamko, ker so povedali svojo zgodbo, vsi so imeli res zgodbe, tako da se te dotaknilo in vemo, ne, s čim danes kupujemo, z čustvi in zato skozi zgodbo na družbenih omrežjih lahko ogromno dosežete in nehajte se skrivati. To je vedno podarjam, potrebno se bo danes pokazati. Se pravi, to ne pomeni zdaj, da morate vsak dan delati selfije, ni to to, ampak da ljudje začutijo klimo, kako se razvija izdelek vaš, kdo stoji za znamko, vaše razmišljanja, vaše hobije, kdo ste. To je tisto, kaj bo danes najbolj pritegnilo ljudi na družbenih omrežjih. In to velja za vsa omrežja. Če boste samo zgolj, ne vem, neki izdelek promovirali v eno, pa še
napopali gor akcija, 3-1, mislim, to bo še spoh odvrnilo. Ni več to, tak ne deluje, za kake mogoče izdelke, Friday, ne vem, Black Friday ali pa kaj takega, ampak to ni dolgoročni uspeh. Tako da definitivno danes se pokažite. Na spletni strani ne smem manjkati zavihek vaše ekipe. Se pravi, dobro, zdaj, če je res veliko podjetje, mogoče samo ključne osebe ali pa nekdo, ki zastopa firmo in tudi z javnosti govori, ampak vedno mora biti se neka oseba, ki zastopa podjetje. In kaj je edino, tudi to je ena stvar, ki jo konkurenca ne more skopirati. Ne? To je neka oseba. Tako da definitivno gradite. In ena super platforma za grajenje osebne blagovne znamke, promocija podjetja, prepoznavnosti podjetja, sploh če delate v business to business branži, je LinkedIn, ki ga bomo danes pogledali. Smo malo tu zapiske iz predavanj, zdaj sem malo se odločila, ne vem, kaj bom vam povedala. Bomo videli, zdaj, če kako vprašanje mi tudi lahko napišete, pa pol odgovorim. Aha, se nekaj pišete, vidim, ok, super. V bistvu, zakaj LinkedIn? Ne? LinkedIn je v bistvu, za prvo je bil namenjen iskanju kadrov. To je bila kadrovska platforma, ki se pa kasneje razvila v zelo, zelo tako poslovno mrežo. In danes velja za največjo poslovno mrežo, predvsem v business to business branži. Ampak tudi seveda, to ne pomeni, da se sam podjetja gor, ampak tudi posamezniki, tudi SP-ji, mali podjetniki, seveda tudi moja znamka marketing malih podjetij, kjer tudi najdemo ogromno SP-o, svetovalcev, coachov, mentorov danes in ta, to je zelo, zelo močna platforma za to branžo, ki sem jo zdaj naštela. In sicer kar 660 milijonov danes aktivnih uporabnikov in tu ne najdemo kakih padalcev, ko jih najdemo na Facebooku, ne, jaz zdaj res že 8 let, imam če 6000 kontaktov na LinkedInu in mogoče dvakrat se zgodilo, da so kakšne čudni, neprimerni komentarji, mislim, kakšne prošnje prišle v inbox, se pravi email. Drugače pa je, to so res resni ljudje, poslovni ljudje in definitivno se splača to platformo izkoristiti. Ampak seveda, nič ne gre čez noč, tako kot na vseh družbenih omrežjih se je tudi na LinkedInu zgodilo, da je za vedno več uporabnikov in je težje, da vas ljudje vidijo, da vas opazijo, ker pač je vedno več uporabnikov, algoritmi tudi delajo drugače, kot so naprimer zdaj 2 leti nazaj, ko sem jaz res aktivna, ampak za dobro vsebino, kvalitetno vsebino se marsikaj da. Tako da, definitivno, če iščete resne poslovne ljudi, sploh to prodajalci kakšni, se pravi mentori, svetovalci, potem pa tudi na drugi strani je fajn tisti, ki ste v večjih podjetjih, da tudi vsak posameznik v podjetjih poskrbi za branding znamke. Tudi jaz v prejšnjem podjetju sem sama ogromno pripomogla k prepoznavnosti blagovne znamke, s tem, ko sem bila prisotna na družbenih omrežjih. Tako da je fajn, da celoten tim skrbi za prepoznavnost podjetja, s tem, da se izpostavi tudi na LinkedInu, ki je pa zelo kredibilna pač ta spletna platforma. Tudi zakaj? Ogromno podjetnikov še vidim, pač žal se še to zgodi, ne, kar je meni čudno, da nima svoje spletne strani. In pol greš iskat na Google, kaj ne vidiš nič drugo kot portal Stop neplačnik, kar prvo vrže, ne, kar je ful dobra reklama in druge stvari sploh več ne najdeš o ljudeh. Če že ne drugo, dajte si vsaj LinkedIn odpret, pa še mogoče Facebook in si uredite profile, da vsaj nekaj ljudje danes najdejo na Googlu v vas. Ker če ne najdejo nič, danes je to čudno. Jaz tudi sama, ko grem na kaki sestanek in če človeka ne poznam, definitivno grem pogledati ali na družbenih omrežjih, če je resen, če je, ne vem, na LinkedInu in če ni nič, je meni malo zelo, zelo čudno. Tako da včasih tu zavrnem, ne, ker mi je malo sumljivo vse skupaj. Tako da dajte tisti, ki sploh nimate spletne strani, dajte si odpreti profile. LinkedIn je en zelo, se pravi, tako sem rekla, zelo kakovosten kanal, kjer je fajn, da ste gor, če ne drugo, če ne ste aktivni, vse imejte odprtega, da ljudje najdejo nekaj o vas in Facebook isto velja. Pazite, kaj objavljate. Še vedno vidim na Facebooku, ne, resni poslovneži, pač ker to so odprli, ne vem, 10 let, 15 nazaj, pozabili, da že imajo in potem vidiš, vemo, začeli na Facebooku se je začelo, da smo kaj bolj se hecali, ne, in potem so tudi kakšne neprimerne slike, profilna slika je, ne vem, kako na plaži leži,
ne vem, kakih čudnih, ne vem, še s kakšne veselice, ne, tudi se že zgodilo, ne, v kakšnem stanju, zgleda lahko v kakšnem stanju in to ravno ni dobra reklama, če si ti neki resni poslovni, ne, poslovni poslovnež. Tako da pazite, kako imate urejene profile, to velja za vsa omrežja, tako da to mimo grede. In se pravim, LinkedIn je zelo visoko rangiran na Googlu, tako da ga izkoristite. Je popolnoma brezplačen, vse, kar morate narediti, normalno se registrirate, uredite si profile, bomo potem pogledali, kaj je zelo pomembno pri tem, in da vse nekaj ljudje najdejo na teh. In drugače, sam LinkedIn je zelo, zelo fajn za ogromno uporabne vsebine. In to je tudi cilj, vaš cilj, da tudi vi dajete svoje izkušnje, da dajete uporabno vsebino, od katere se lahko vaši sledilci, kontakti, se rečejo na LinkedInu, se od vas učijo in izmenjujejo izkušnje. Se pravi, velika mreža je, kjer so resni ljudje, uvršča se zelo visoko na Googlu. Od leta 2012 je se začel sodelovati z Microsoftom in mislim, zdaj ne vem točno, od katerega leta že je v lasti Microsofta, tako da se ogromno to spreminja, kakšne stvari tudi kopira od Facebooka, ne vem, lansko leto ali zdaj že predlani, tudi je možnost zdaj, da lahko naložiš video posebej. V Ameriki že velja, da se lahko v živo javiš na LinkedInu, potem ogromno enih aktivnosti, ki jih tudi kopirajo od drugih platform, tako da se dogaja. Prej je bila bolj taka zaspana, taka staromodna pač to družbeno mreže, zdaj pa se zelo bolj dogaja. Samo na drugi strani pa je težje priti seveda do pravih kontaktov, da te ljudje opazijo, pač zaradi vseh teh algoritmov, ki jih imamo tak radi vsi, ne? Ne. Ampak ja, tako se to zgodi, da je fajn je, da prej bi bili gor, meni je čal, da nisem bila na Instagramu mogoče prej, ampak tako je, ne, ne moramo biti vse posod. Potem, kaj še ena zelo, zelo pomembna stvar, tudi sama imam izkušnje, zdaj pač, kot veste, sem solastnica revije Internet in tudi prej sem pač bolj delala na Facebooku, pač sem bolj targetirala, rečemo, male podjetnike, ki so na Facebooku, zdaj z revijo pa tudi ciljama podjetja z Jernejo, ki je tudi ki je dala idejo in je solastnica in kako priti zdaj do pomembnih direktorjev v večjih firmah, nekak. LinkedIn, vam povem iz prve roke, ni problema. LinkedIn ima zelo visoko stopnjo odpiranja, se pravi isto ima kot zdaj z Facebook Messenger, tam je pač inbox in dejansko ljudem, ki sem jaz poslala, ki so res visoko, ne vem, na nekih položajih v podjetjih, so dejansko odgovorili in mi zaupali svoj mail. Ker drugače, če vemo, če pišeš na splošno na podjetje, ni šans, da prideš do teh ljudi, razen da se kje pomrežiš, da greš na kakaj dogodek, da jih živo spoznaš, ampak se vemo, ne moreš biti vse posod in LinkedIn je ena super mreža, kjer lahko pridete do ljudi, ki drugače ne bi. In moram reči, da ker tam pač se velja za resno mrežo, tudi zelo odgovarjajo. Tako da jaz z prve roke povem, da se da priti do ljudi, sploh pa me najbolj sem bila presenečena, da tisti, ki so res, res uspešni, so tako prijazni in vedno odgovorijo. Tisti, ki moče mislijo, da so ful uspešni, pa ignorirajo. Tako da tako ponovadi velja to tako mimo grede. Ne? Ampak ja, LinkedIn je definitivno en kanal, ki se ga splača izkoristiti. Se pravi, če želite priti do kakih pomembnih odločevalcev v podjetju. Hej, Tanja, evo, da vidim samo malo, kdo je z mano. Upam, da bo meni glas danes držal, ker že nekaj piskam. Bo malo čajčeka spila. Se pravim, če po kako vprašanje mi kar napišite, ker vidim zdaj, da jaz to vidim. Tam pač moram jaz malo poskrolati. Tako da ja, LinkedIn, se pravi, če želite priti do pomembnih odločevalcev v podjetjih, dajte se pridružiti. Ampak tudi ne tako, ne, to, kar je na Facebooku. Odpreš profil in začneš bombardirati in potem v message bombardirati v reklamnimi ali pa dogovori za sestanek. Ne to, ne. Vedno morate na vseh družbenih omrežjih prvo, ne vem, spostaviti neki odnos, en čas spremljati, kaj komentirati, v bistvu prijateljstvo negovati, online prijateljstvo in kasneje ponuditi, ne vem, za kaki sestanek ali pa ne vem. Ne, ker najslabše je, ne, to, kar mislim, da v tem tednu nisem dobila, če nisem dobila 5 povabil, tak vemo, kdo bom mandira, ne, da me doda in že takoj, če bi rešla anketo, če bi ne vem kaj, ne, in
Samo tega ne smete delati. Se pravi, isto, ne vem, morate se malo spoznati, malo potipati, če to to in potem mogoče kdaj tudi kaj napisati, ampak prvo dajte komentirati, kakšne njihove objave in na tak način potem spostaviti odnos in priti do teh ljudi, ki bi jih mogoče radi tudi v živo spoznali in mogoče posledično tudi kakšen posel sklenili. Ne? Zdaj, kar se tiče v Sloveniji, zdaj ne vem, zadnje statistike ne najdem, ampak nekje, mislim, da je stopnjam malo, ki imam tu statistiko, 145, aha, tu imam, zdaj na zadnje statistika, to je bilo 2015, 135 tisoč, pa jaz mislim, da je okoli 105 tisoč ljudi, 150 tisoč ljudi, se pravi, vodi, medtem, ko ne vemo, na Facebooku je 1 100 000 uporabnikov, tako da je zelo, zelo manj uporabnikov tam in tisti, ki so, so res pač tudi ljudje, ki so resni in tudi, ki imajo malo več denarja, naprimer, ne, če si tudi želite take stranke. In, in potem, zdaj vam bom tudi povedala v bistvu, kaj mogoče še najdete na LinkedInu, definitivno novosti iz posameznih branž, se pravi, vi lahko točno tam spremljate po hashtagih, se kakšne skupine vključite, kjer je striktno vsebina, ki vas zanima. In res ogromno je kvalitetne vsebine, ogromno izkušenj ljudje delijo in ogromno se lahko tam naučiš, popolnoma brezplačno. Potem ogromno najdete strokovnih nasvetov, tudi kariernih izobraževanj. Še vedno je to platforma za iskanje kadrov, še vedno velja, vedno več podjetij se poslužuje predvsem teh platform. Vem, ti spletni portali za zaposlitveni, tudi vprašanje, kako dolgo še bojo, tudi mi v prejšnji službi smo na koncu bolj več nismo iskali preko teh spletnih portalov ljudi, ampak dejansko preko svojih družbenih omrežij in v bistvu email list. Na, ker se, če vas nekdo že spremlja, je tudi veliki potencial, da ga delo zanima in tako smo potem tudi izkoristili družbeno mrežje in seveda še vedno LinkedIn je zelo močno orodje za iskanje kvalitetnih kadrov, tako da tisti tudi moče, če je med vami kdo študent, tudi eno odlično orodje, kjer se že lahko še preden zaključite študij, že začnete promovirati, da vas ti potencialni delodajalci opazijo, tako da izkoristite. Na drugi strani tudi Facebook ima zdaj prav jobs, če ste videli prav službe, ne vem, mislim, da ni prevedeno jobs, ker tudi vedno več podjetij promovira, prav je portalček za iskanje službe. Tako da tudi tisti, ki ste brezposelni, ne samo sedeti na družbenih omrežjih, dajte tudi nekaj se naučiti, pa izkoristiti, ker ogromno ljudi, seveda kvalitetni, mislim, podjetij išče kadre, ne? Tako da dela je ogromno, če hočete, ne? Delati, tako da to je to. Potem zelo pa tudi ogromno teh tudi znanih podjetnikov, se pravi, ki so svetovno znani, ki delijo tudi svoje izkušnje, kako so prišli do milijonov, naprimer, ne? Tako da lahko marsikaj se od njih naučite. Zdaj, kaj na LinkedInu imamo isto kot na Facebooku? Prvo imamo osebni poslovni profil, isto kot na Facebooku osebni profil, ampak na LinkedInu ni omejitve, naprimer 5000, tako je na Facebooku. Drugo imamo poslovne LinkedIn strani, ki pa jih predvsem, jaz se osebno ne uporabljam, predvsem uporabljam svoj osebni profil, ampak definitivno pa fajn mi to stran, če si večje podjetje, spravi, kjer je več zaposlenih in potem ne, vsi vedno, ko delate, pač dela, da imate eno kor, se pravi, poslovno stran in potem vsi promovirate v bistvu to poslovno stran, ker na tak način najlažje tudi zgradite pol bazo tam. Ker namreč, ne, na LinkedInu zdaj včasih je, včasih ni, ne vem, kaj se zdaj dogaja. Ne, na Facebooku vemo, da lahko iz osebnega profila povabiš ljudi na poslovni. In to zdaj dolgo na LinkedInu ni bilo možno. Zdaj, en čas je bilo možno, da si lahko iz osebnega na poslovni profil povabo, zdaj pa so spet ukinili. Zdaj ne vem, kaj se dogaja, včasih je, včasih ne, tako da to še moram raziskati, zakaj se to dogaja, ker sem se že zadnjič razveselila in zdaj so spet ukinili. Ampak tudi poslovne LinkedIn strani so isto pomembne za oglaševanje. Ampak, kaj se tiče oglaševanja na LinkedInu, definitivno LinkedIn se razlikuje od samega Facebooka, ker je dražje,
tam je minimalni, ne vem, vložek za tisti, ki oglašujete moče na Facebooku, je tukaj 5 evrov, tam je 10 evrov in tam niti ni toliko učinkovito direktno prodajanje, ampak tam je bolj cilj, da pridete do lidov, se pravi kontaktov, s katerimi potem na neki, v nekem sales funnelu, se pravi prodajnem kanalu, pridete do kakšnega sestanka in potem seveda od sestanka dalje se pač začne prodajni ta proces, ker seveda na tem LinkedInu se sklepa malo večji posli, kjer je potrebno malo več pogajanj, ne, od več 10 tisoč, tako da je malo drugačen sistem. Ampak definitivno pa je fajn za branding, osebni branding LinkedIn, tako da ga izkoristite. Kaj se tiče oglaševanja, pa mogoče, da prijede od kakih lidov. Zdaj, če delate na mednarodnih trgih, pa z večjimi budžeti, definitivno kanal, ki ga je fajn izkoristiti. Zdaj, za male podjetnike, ki vemo, ki ste omejeni z budžeti, pa mogoče niti ni toliko primerno oglaševanje, ampak bo čisto dovolj, da ste redno aktivni skozi osebni profil. Potem pa so še tudi, se vidi, da mi danes malo nagaja spomin, pa grlo, pa vse skupaj, zaprte skupine ali pa odprte skupine, tudi isto kot na Facebooku in tudi tam se pa združujejo ljudje v neke skupnosti, isto misleči in tam negujejo odnose, tako kot jaz imam to skupino, tudi na LinkedInu jaz imam svojo skupino za moje udeležence delavnic. Tako da je isto, isti princip kot na Facebooku. Zakaj se tiče, danes bom samo na hitro še vam povedala, ker smo že skoraj pol ure, kaj je pomembno na LinkedInu. Definitivno, ne, vemo, prvi vtis je zelo pomemben. In tako, da če boste odprli LinkedIn, dajte si ga roditi tako treba. In kaj je tam pomembno? Pravijo, da prvi vtis si narediš v nekih 3 sekundah. Dajte si eno fajno profilno sliko, ne z očali, ne v kopalkah, ne v, ne vem, v kakšnih čudnih pozah, ampak normalno profilno, če imate profesionalno, toliko boljše. Če ne, dajte zadi, imate belo ozadje, danes imamo telefone, super delajo, pa se naj vas nekdo lepo slika ali pa, ne vem, si nastavite timer, pa se slikate sami. Samo ne, sem zadnjič videla, res bil en osebni trener, in je seveda imel mišice na sliki, ne. To ni Instagram, ne. Tam je fajn, da izpostaviš mišice, tukaj pa vseeno, ne, fajn je, če si osebni trener, pa si na LinkedInu, zakaj ne, ker tam lahko prideš do kakšnih menedžerov, ki definitivno potrebujejo svoje osebne trenerje in veliko se jih tudi poslužuje, ampak morate biti tam resni. Ne, ne rabite biti v poslovni obleki, ampak dajte, da se vidi lepo obraz, ker prvi vtis je zelo pomemben. In tam z mišicami ravno ne boste naredili dobrega vtisa. Ne. To pa je za en primer, ampak velja tudi za druge branže, da in na Facebooku dajte imeti sliko neko lepo, da vas ljudje prepoznajo. Ne sliko iz 20 let, tako da ko prideš na sestanek, si popolnoma drugačen. Le vsi smo takšni lepi, kot smo, ne, tako da ne se sramovati. Imamo danes aplikacije, kjer lahko malo kakšne detajle pač popravite, ampak tudi tu ne pretiravati, ne, da potem v resnici se cel izgubam, pa ne, na Facebooku pa se skozi gladki pa to, ne, tako da vemo. Vsi smo lepi taki, kot smo, tako da imejte realne slike in normalne. Potem se pravi prvo sliko, drugo je zelo pomemben naziv, ki ga daste pod samo pod sliko, seveda ime pa priimek, bog ne daj, ne vem, muca pa nekaj, ne, tako vidimo na Facebooku, jaz sploh ne dodajam ljudi, ki nimajo slike in ki nimajo nekega normalnega imena in priimka, ne, ker enostavno ponovadi za temi profili vemo. Je zelo enih kritičnih ljudi, ki se skrivajo z nekim namenom, ki pol vidiš, da sam pluvajo po tebi, tako da enostavno jaz to sploh ne upoštevam. Pa mogoče je kakega vredi oseba v zadnji, ampak tega se ne poslužujte. Dajte vedno ime in priimek in osebo in slika, da se vidi. Je sploh to velja na LinkedInu. Drugi stvar je pa zelo pomembni, je tudi naziv, ki naj ne bo samo, ne vem, direktor podjetja tega pa tega, ampak v samem nazivu že morate ključno besedo pokazati, v bistvu rešitve, ki jih ponujate. Ne vem, jaz sem predavateljica v družbenih omrežjih, da sem pač urednica, mislim, marketing direktor revije internet, pač je pa omejeno, mislim, da na 200 znakov, samo malo,
ne morete zapisati cele čreve, ampak vedno izpostavite tisto, kaj bi najbolj radi promovirali preko in kakšne rešitve ponujate. Se pravi, to so tiste prve stvari, ki jih ljudje tudi vidijo, tudi tam, ko imate pol kontakte, se pravi, zdaj vam ne morem vse pokazati, to mi gremo vedno na delavnicah skozi, ker gremo skupaj urediti profile, vse dodajamo, vse segmente, ker je LinkedIn sestavljen kot en življenjepis in se tam vse uredi, ampak prvo, kar ljudje vidijo, je slika, tudi naslovna slika, ker jo tudi izkoristite za reklamo in naziv. Ne? Seveda potem pa je to še povzetek, en taki kratek do 1000, vem koliko je zdaj znakov, samo malo da pogledam, imam tu 1200 znakov ali 2000, ne vem, pa čutim omejeno, ampak ja, nimam zdaj to napisano, ker so samo nekaj par stvari. Aha, 2000 znakov je. Kjer v bistvu poveste rešitve, ki jih ponujate. Spet smo pri rešitvah. V bistvu na vseh družbenih omrežjih ponujate vi rešitve in uporabne nasvete, s katerih bo ljudje vas dobro prepoznali kot strokovnjaka z vašega področja in posledično boste pritegnili prave ljudi. In zelo pomembno so tudi segmenti. Še so drugi segmenti, ampak o teh danes ne bom, ker že vidim, da je zdaj pol ure že mimo. Se pravi, če koga zanima na delavnici, mi praktično to vse skupaj uredimo tako treba in še 500 drugih stvari vas naučim, ampak dajte tudi izkoristiti. No, res, LinkedIn je ful super stvar, tam je tudi fajn, da kakšne članke pišete, ampak to ne rabi biti za neki dolgi članek, ampak kakšni mikročlanki so zelo danes popularni s konkretnimi kakimi toduji, s kakimi izkušnjami. Tudi jaz vam na delavnicah tu dam primere, da točno vidite moje objave, ki so res bile odzivne. Tako da potem točno vidite tudi primere. Zdaj tudi kaj lahko objavljate na LinkedInu? Objavljate lahko besedilo, v bistvu je podoben sistem kot na Facebooku, slika, video lahko naložiš, mislim, da do 10 minut samo dolg. Zelo pomembno in tudi zelo tam odzivn pa je, kake datoteke lahko dodajate, kar tukaj ni možno razen v zaprtih skupinah na Facebooku, naprimer. Se pravi, zelo so zaželene kake PowerPoint prezentacije, kake raziskave, če ste naredili, kake PDF-i uporabni, kake e-knjigice lahko pripnete pa delite, tako da to je nekaj drugačnega kot mogoče tukaj. In to je tudi najbolj tako najbolj popularno in največji doseg to dosežejo. Tako da to je to. Drugač pa tudi na LinkedInu vidite tudi statistiko, se pravi tudi koliko ljudi je videlo objavo, koliko ljudi si je dejansko ogledalo celoten profil. Vidite tudi, katera dol so ljudje, z katerih podjetij vas gledajo. Če pa želite videti točno osebe, ki vas opazujejo na LinkedInu, pa je plačljivo. Ampak je kar mislim, da zdaj ne vem, koliko je nazadnje, ampak 45 na mesec, tako da, zdaj, če vam je to, če res se mislite loti tako profesionalno, se splača investirati, drugače pa to zdaj ni toliko pomembno, kdo vas gleda. Važno je, da vi opazujete in poskušate navezati stik s tistim, ki želite, s katerim želite na sestanek. Ampak ja, to je pač možnost na LinkedInu, da lahko vidite točno ljudi, ki vas gledajo, ampak vidite, pa tako sem rekla, z katerih podjetij vas gledajo, kakšni profili, se pravi, ali so to prodajalci, marketing direktori, te statistike pa na LinkedInu vidite, ki mogoče drugje ne. Tako da, to je to. Zdaj strategija na samem LinkedInu, kakšna so, ne vem, pravila. Definitivno to zdaj sem eno strokovnjakinjo, ki spremljam stojine, je drugače kot Facebook, ne rabite vsak dan, na primer, objavljati, ampak, ne vem, vsaki drugi dan, mogoče 3 objave tedensko, ampak je bolje, da res tiste so res dobre. Jaz pač večkrat testiram in res, ko vržem kar nekaj gor, je temu tudi primeren učinek, ko pa se res potrudim, pa res napišem kako svojo izkušnjo, kako svoje razmišljanja, kakšno slabo izkušnjo tu delim, pa da ne bodo drugi isto napake naredil, to je tisto, kaj ljudje želijo slišati in brati na LinkedInu. In tudi zelo so, ne vem, zaravno moja kolegica dobila eno zelo vredno službo, ne, ni od veliki banki in so čisti radi čestitajo in so veseli za vaše dosežke in pol take stvari. Ljudje radi spremljajo, ker seveda, če nekoga poznajo, vejo, aha, mogoče pa zdaj pridem na tisto firmo gor, ne, in so vsi veseli.
Tako da, predvsem pač vse, kar je povezano s poslovnim svetom, tam najdete, se pravi, je dosti bolj resna zadeva kot na Facebooku, kjer že najdemo ni da ni. Tako da je bolj prijetna za marsikera stranka, mi tudi reče, da enostavno je šla z Facebooka dol in da se raje na, samo na LinkedInu. Tako da to je en dober znak. Se pravi, če hočete kvalitetne stranke, tudi izkoristite ta kanal. Zdaj, vsi ste lahko gor. Se pravi, tudi če ste frizerka, tudi če ste, ne vem, karkoli delate, ampak seveda, na primer, če ste frizer, ne boste tam objavljali frizura prej, pa frizura, kako bi izgleda pol. Ampak tam boste delili predvsem, kakšne je poslovne nasvete, kako najdobrega, ne vem, distributerja za vaše izdelke, ne vem, bolj take poslovno, reši manj kot pa neke kar neke bedarije, se pravi, ampak vi kot, ne vem, lastnica salona se lahko spostavite in s tem tudi gradite svoj branding na tak način. Osebni branding lahko, na osebnem brandingu lahko delamo vsi, tudi zaposleni v podjetjih. Se pravi, tudi prednost, tudi kar je meni pomagalo, ker sem že jaz prej gradila, ko sem bila zaposlena še v podjetju osebni branding, je potem, ko sem šla na poslovno pot, mi dosto pomagalo, ker so me ljudje že poznali in so vedeli, kaj delam. Se pravi, vi lahko branding že gradite v času študija in do penzije, tak po domače, ne? In zato izkoristite to. Tako da, mislim, to je to, ne? Se pravim, zdaj, kakšna strategija, se pravim, da objavljate, tako sem rekla, tam so tudi pomembni hashtagi, zdaj, mislim, na leto dni nazaj so jih uvedli, ampak maksimalno tam do 5 na koncu vsebine jo dodate, in ker tudi ljudje tam lahko tudi potem iščejo po hashtagih, podobno tisti, ki poznate Instagram, in lahko spremljate določen hashtag, ne vem, jaz imam hashtag marketing ali pa ne vem, družbeno social media, in potem vidim objave, kdorkoli je označil s tem hashtagom, vidim njihove objave, tako da je zelo fajn, da tudi izkoristite hashtag, ampak maksimalno tam do 5, ker drugače lahko zazna kot spam. Tako da se pravi to malo na hitro, če tisti, ki ste mogoče že gor, da veste, kako objavljati. Drugač pa sej, se pravi, to je za en taki hiter pregled. Se pravi, je zastojn, zakaj ga ne bi izkoristili. In se pravi, če koga zanima, jaz naslednji teden 18.1. imam praktično delavnico v Termani Laško. Verjetno bo naslednja šele aprila ali pa celo maja. Tako da, če koga zanima, evo, za kodo danes vam podarim, samo danes pa jutri, ker nekateri boste gledali kasneje, delavnice samo za 95 evrov. Se pravi, jaz imam praktične delavnice v manjših skupinah, zato ker želim, da ko nekdo tja pride, da dejansko z njimi lahko delam, potem pa še jih naučim vse drugo, ne samo, samo LinkedIn, normalno še vam pokazala različna orodja, s katerimi si lahko pomagate, kako lahko ustvarjate lepe grafike, videe in tako naprej. In da skupaj uredimo, ker pač tisti, ki niste malo vešči tudi računalniških stvari, je fajn, da pridete in tam me imate pol na razpolago, ampak zato se pravim, delam z manjših skupinah, da res potem lahko naredimo tako treba. Tako da vabljeni naslednji teden, bom jaz pripela spodaj link do delavnice, s kodo, bomo rekli, webinar, ker danes ne, webinar, pa imate ceno 95 evrov, drugače 125 evrov delavnica. Je pa 5 ur praktičnega dela, se pravi, ker intenzivno na mojih delavnicah, ampak tudi nočem, da je to zdaj celi dan, ker vemo, vsi radi imamo od sobote še kaj, ampak tisti 5 ur pa res mine ponovadi zelo hitro, za marsikdo že bil na mojih delavnici, veste, kako to zgleda. Jaz skušam tudi, da vam ni dolg čas, ne, se vidite, da se tudi kaj pohecamo mes, pa ne zato, fajn je, da grete na delavnice, ker dobite neko motivacijo, nov zagon, jaz skušam tudi motivirati, se pravi, vemo, vsi rabimo tudi jaz, da mogoče kako stvar naredimo prej, kot bi mogoče odlagali, pa ne vem, ne, vsi rabimo eno brco vriti in jaz pa se trudim, da res, res, potem vse eno stvar, če ste že prišli tja, da naredite, da ste korak naprej. Tako da, če koga zanima, kot sem rekla, koda, webinar, naslednji teden v soboto, 18.1. delavnica, samo 95 evrov. Če pa prideta dve osebi skupaj, pa ima druga oseba 50%, se pravi, ima polovico manjši znesek, se pravi, dobi 0,5%, tako da si razdelita pol, prije delavnica zelo, zelo poceni, glede na to, da je res praktična. Bom jaz to vse vam napisala spodaj, če koga zanima. Drugače, ja upam, da sem vam povedala te osnove, ampak se pravim, težko, dosti stvari je fajn.
za, da bi vam pokazala, ampak to je težko preko webinarja. Me pa tudi, če bi radi, da se večkrat tako javim, pa vam tudi različne teme, ne vem, bomo se dotaknili še kakega Facebooka, lahko se dotaknemo tudi kakšne še Instagrama, kako pisati prodajne vsebine, mislim, ogromno enih tematik v marketingu, ki lahko, ne, vam zaupam in zdaj, ne vem, da se mogoče dvakrat na mesec vam tako javim, bom videla, zdaj, če ste za, če vam je to bilo všeč, pa z veseljem se tudi potrudim, zdaj upam, da ne bo spet zdaj se začelo intenzivno obdobje, ampak se potrudim, da tako vam vse neke smernice dam, da se kaj naučite, pa da vas mogoče malo motiviram, da izkoristite kako stvar, ker možnosti pa ogromno za promocijo danes, ne. Danes je to lažje biznis delati, kot mogoče bilo včasih, ki si mogel z letaki v nabiralnike in vemo, ne, ogromno velikih stvari, kar je tudi stroškovno bilo kar velik denar. Danes lahko z družbenim omrežjem dosti naredimo brezplačno, tako da za začetek biznisa ni izgovora, ampak nič ni brez dela, tako da jaz ne obljubljam rezultatov čez noč, tega ne obstaja, ampak z delom, pa s testiranjem, pa da si poiščete mogoče kakega mentorja, če niste sami tako aktivni, pa se da ogromno stvari narediti. Jaz sem živ dokaz, niti slučajno nisem razmišljala o podjetništvu še 2 leti pa pol nazaj, ampak le, potem sem pa zagnala in če delaš, so rezultati tu. Tako da, če kako vprašanje, če kdo želi tudi moj osebni individualni posvet, tudi to imam možnost, ker niti tega ne promoviram, ampak, če kdo želi, ni problema. Tudi se osebno lahko kdaj srečamo, če kdo nima rad delavnic, čeprav definitivno dajte se tudi družiti z ljudmi. Dajte priti na delavnice, ker res, si potem kar namotiviran, vse nekaj časa, ne, tako da. To je to, ne, se pravim, če bo kako vprašanje, ker zdaj niste mogli, ste mi javili, da pač žal, vsi niste mogli biti ob tej uri, prisotni, ampak evo, smo na vezi v tej skupini, če ne pa, saj veste, sem na vseh kanalih, mogoče se mi pridružite na LinkedIn, dajte, tisti, ki niste še gor, dajte si, profil odpreti, pa me najdite, pa da postanemo, LinkedIn prijatelji ali pa poslovni partnerji. Velja? Drugače pa ja, uspešno 2020. Moje se je začelo s slabim grlom, tako da upam, da je to in da pol bom celo leto z glasom. Drugače pa ja, ne, dajte, se vemo, akcija popelje do rezultatov, brez akcije ni nič, tako da, treba dvigniti rit pa iti v iz cone udobja, če hočete uspeh. Dobro? Ajde, če bo kako vprašanje, pa mi kar spodaj napišite in vam bom odgovorila tudi kasneje. Dobro? Ajde!